poskušamo dati glas vsem, ki se s feminizmom ukvarjajo in v bistvu jim damo neko veljavo in podporo in prepoznamo njihovo delo, ki je zelo velikrat nevidno, kot je recimo nevidno delo žensk se posod. V bistvu iz spola in rase izvirajo neke ful temeljne enakosti in definitivno je lažje razrešiti neke ekonomske neenakosti ali pa mogoče neke druge predpostavke. To dvoje pa pač ne, ker nekako zelo temeljno prečta človeštvo že tok pa tok časa. Ker je ta boj vedno razpršen zato, ker drugač skoraj ne more biti, zaradi tega, ker to vedno upravljajo ponovno ženske v svojem prostem času. Zelo veliko se te boji dogajajo na margini in se morajo zriniti v mainstream in to ful traja. To traja lahko leta, desetletja, stoletja, zato se potem vedno neke majhne korake dela, čeprav da se pa lahko naredijo nekaj večje. No. Vsaj jaz tako razumem, zato ker je ja, ful tega dela ostaja tako zelo fragmentiranega, pa pač toliko naporno je, da se pač ljudje izčrpajo pri tem, kot prosto drugih aktivističnih, po moje, zadevah. No. Ne bi bile imeti, ker smo zdaj aktivne sploh tukaj, če ne bi bilo kontinuiranega dela. No. In tudi mogoče neko pripoznanje temu, kako je pomembna neka kontinuiteta, na področju feminizma in kako težko je dejansko zadržati. No.